Sončna, sušna, vetrovna Kastilja, La Mancha, južno od Madrida, dežela Don Quixota, Valdepeñas je ravno na polovici poti med Madridom in Cordobo. 200 km gor, 200 km dol. Konec septembra, v začetku oktobra še poletne temperature, 25-28 stopinj, le jutra so bolj hladna, vendarle smo na nadmorski višini 800-900 metrov. Pokrajina zanimiva, slikovita, čeprav zelo enolična, neskončnih kilometri njiv, vinogradov, oljčnih nasadov, do kamor seže pogled. Vmes pa mala mesteca, vasice, pueblos, kot rečejo, ki se na prvi pogled zdijo na pol zapuščena. Villanueva de los Infantes mi je bila za zdaj najbolj zanimiva. Od tod so tudi Španci prinesli arhitekturo na Kanarske otoke in naprej v Latinsko Ameriko. Poleti tu skoraj ni dežja, primanjkuje tudi vode. Res si ne bi predstavljali v tej deželi, ki je tako rjava, rumena, rdeča zaradi glinenaste prsti s kamenjem, da bomo tu našli kakšno površinsko vodo, reke ali jezera. No, zato je to toliko večje presenečenje. Lagunas de Ruidera, cel niz jezerc in nekaj kaskadic vmes v manjšem kanjončku. Malo spominja na Plitvice. Tu je bolj zeleno, več drevja, več ptic in pa seveda številne peš poti. Ravno zame, da naredim kakšen kilometrček ali dva.
Miguel Cervantes je zgodbo o Don Quijotu in Sancho Pansi umestil v to suho pokrajino v La Mančo. Almansa v arabščini pomeni suha dežela in dejansko lokacije iz knjige najdemo v tej pokrajini. Tisto, ko se dogaja v jami, je v jami Cueva de Montesinos v Ruideri. Krčma, kjer je bil povzdignjen v viteza, je v Puerto Lapisu. Dulcinea je iz El Tobosa, z velikani, torej z mlini na veter, se je boril na Campo de Criptana. Največ in najlepše ohranjeni mlini na veter v La Manči pa so tule nad Consuegro. 12 jih je na tem griču, med njimi se lahko tudi sprehodimo. V Kastiliji La Manči je tudi veliko gradov, kar je nazadnje pove že prvi del imena te pokrajine, Castillo, grad Kastilja. Tale je eden najbolje ohranjenih iz 15. stoletja Belmonte, sicer pa so to prve zgradili že med 9. in 12. stoletjem v času bojev med Španci in Mauri. Posebej zanimiv je Calatrava la Nueva. Treba se je uspeti na Greč kakšnih 20 minut hoje, skoraj na
tisočaka. Najbolj zanimivo in mogočno srednjeveško mesto v Kastilji La Manči je seveda Toledo. Tam sem bil lani na enodnevnem izletu z vlakom iz Madrida, tudi tisti video je vredno pogledati. Letos pa sem izbral Cuenco, tule bolj na vzhodu te pokrajine, kjer je že bolj zeleno. Sinoči je bilo pravzaprav celo nekaj kapelj dežja, jutro pa je znova krasno sončno, sicer hladno, ampak se hitro segreješ, ko se je treba povzpeti tule v stari del mesta, ki je zgoraj na grebenu oziroma na nekakšni skalni gmoti. Novejši del mesta spodaj ni posebej zanimiv, tale zagotovo bo, je pa med dvema rekama, Ukar in pa
Vekar na drugi strani. Stolp je še iz mavrskih časov, katedrala mogočna, ulice takšne prave srednjeveške, da se je vredno izgubiti. Največja posebnost Cuenke pa so Casas Colgadas, viseče hiše nad soteskama. Za konec pa še v začarano mesto, Ciudad Encantada. Ko sem se vzpenjal po cesti iz Cuenke navzgor v Serranía de Cuenca na 1500 metrov nadmorske višine, sem imel občutek, kot da grem na Tenerifu, na Teide. Takšen gost je bil, tam sem bil na začetku letošnjega leta. Ampak na vrhu ni vulkana, niti vulkanske kamnine, temveč dolomit. In to precej korodiran in erodiran, in tu so nastale te zanimive tvorbe, ki spominjajo denimo na barko, na psa, na medveda. So pa tu snemali tudi Conana Barbarja z Arnoldom Schwarzeneggerjem.